zdrav vsem. Kot ste vsi seznanjeni, je vlada včeraj potrdila predlog rebalansa proračuna za leto 2012. Zato vam bomo danes predstavili malce bolj podrobno. Hkrati vam bomo predstavili tudi predloge stimulativnih sprememb na davčnem področju in pa dodatne solidarnostne ukrepe, možne ukrepe v izhodišče za pogajanja z socialnimi partnerji. Izvolite, gospod minister. Lepo pozdravljeni. Mislim, da je to naša prva novinarska konferenca na tak način in po dveh mesecih od začetka mandata. Jaz sem vesel, da lahko po dveh mesecih v nekih odločitvah vlade poročam, ki so pomenijo, da je en prvi korak v veliki nalogi, ki nas letos čaka, vendar je bil narejen. Zdaj, glavni razlog za ta rebalans so seveda gospodarske razmere, ki enostavno ne omogočajo financiranje izdatkov, ki so bili predvideni z veljavnim proračunom. Teh je bilo, kot veste, preko 10 milijard predvidenih. Mi smo morali si postaviti cilj uravnoteženja javnih financ v nekaj letih. Postavili smo si tudi kratkoročni cilj, kot veste, da bo primanjkljaj proračuna letos 3-odstoten, se pravi 3% bruto domačega proizvoda. In ta cilj pomeni, glede na ocene prihodkov, ki smo jih naredili, da so izdatki lahko največ 9 milijard evrov. In teh 9 milijard evrov pomeni, da glede na veljavni proračun znižujemo porabo za več kot milijardo evrov. Zdaj, zakaj je ravno 3-odstotni primanjkljaj in zakaj že letos? Iz več razlogov. Osnovni razlog, ki je vsebinski, je v bistvu tem, da smo v preteklih treh letih v Sloveniji imeli vsako leto okrog 6-odstoten primanjkljaj javnih financ in da ta primanjkljaj očitno ni dal pravih rezultatov ne na področju gospodarske rasti, ne na področju zaposlovanja. Hkrati je pa seveda Slovenijo postavil pa pripeljal v položaj, ko zaradi naraščanja dolga in tudi teh stalnih primanjkljajev vedno težje financira te primanjkljaje. Ne samo slovenska država, ki bi, če bi pri takšni politiki vztrajali, plačevala vedno više obresti, ampak se tudi banke, ki se težko zadolžujejo v tujini in seveda tudi podjetja. Tako da enostavno takšna situacija ni bila več zdržna in smo morali ukrepati. Drugi razlog, ki je morda nekoliko bolj formalen, je pa povezan z veliko nalogo, ki jo mi imamo, to je, da Slovenijo zopet naredimo zaupanje vredno državo v mednarodni skupnosti in zlasti pri investitorjih, je pa povezana z obljubami, ki jih je naša država dala v preteklosti. Ta obljuba je, da bomo prihodnje leto z javnofinančnim, se pravi s celotnim primanjkljajem sektorja države, pod 3% bruto domačega proizvoda. Pričakuje se, na strani inštitucij, zlasti Evropska komisija je to, ki bodo poročali, ali smo ta cilj izpolnili, da pod 3% ne pomeni 2,9, ampak nekaj manj, bolj blizu 2,5, zaradi tega, da nas ne bi vsak nepredviden dogodek spet pahnil čez to mejo 3%. Zdaj, kot veste, in je bilo očitno tudi iz te objave podatkov za lansko leto, je primanjkljaj celotnih javnih financ običajno nekoliko večji od primanjkljaja ožjega državnega proračuna iz različnih razlogov, ki so tudi metodološke narave, ampak tisto, na kar se navezuje obljuba naše države, ki je bila dana, je pa seveda primanjkljaj celotnega sektorja države. In ta primanjkljaj bo po naši oceni leto vsaj za 0,5% bruto domačega proizvoda večji kot bo primanjkljaj državnega proračuna. To se pravi, ta 3% državnega proračuna letos pomeni osnovo, da gremo prihodnje leto z proračunom lahko proti 2%, s celotnim javnofinančnim primanjkljajem pa dosežemo to varno mejo pod 3% bruto domačega proizvoda. Zdaj, to so osnovne značilnosti tega rebalansa. Kot veste, smo za to, da bi to lahko naredili en cel proces znotraj vlade najprej, kjer smo pregledali vso zakonodajo, na kateri temeljijo odhodki. Vsak minister sam je potem predlagal možne prilagoditve te zakonodaje ali pa programov, ki niso vezani na zakonodajo.
s katerimi bi lahko zmanjšali te odhodke. In iz tega je nastal splet ukrepov, ki smo ga pred 14 dnevi predstavili najprej socialnim partnerjem na ekonomsko-socialnem svetu. O tem zdaj, kot veste, še vedno tečejo pogajanja. Mi si želimo, da bi na koncu prišli do nekega dogovora, ki bi omogočil vsaj približno dosego teh javnofinančnih ciljev. Včeraj smo ta proces znotraj vlade zaprli, se pravi, kar se tega tiče, kar se še lahko v tem procesu zgodi, je seveda nek dogovor s socialnimi partnerji, ki lahko še kakšno teh številk seveda nekoliko spremeni. Ne? Ali pa tudi jasno vsebino kakšnega ukrepa. Zdaj, če gremo naprej, ne? Poleg sprememb, se pravi, poleg rebalansa, ne, se pravi, prilagoditve odhodkovne strani, je vlada včeraj sprejela tudi pomembne odločitve glede sprememb na davčnem področju. Govorimo o dveh sklopih teh sprememb. Prvi sklop so tako imenovane stimulativne spremembe, s katerimi želimo spodbuditi gospodarstvo, razbremeniti gospodarsko dejavnost, investicije, vlaganje v razvoj, delno tudi delovna mesta. Drugi sklop teh ukrepov se pa nanaša na tako imenovani solidarnostni paket, kjer želimo poiskati načine, da bi tisti ljudje v družbi, ki so najbolj premožni, tudi nekaj več prispevali v proračun in bi bile za to potrebne prilagoditve na drugih področjih nekoliko manjše. Zdaj, če začnem s tem prvim sklopom, gre za dva zakona, ki smo včeraj kot vlada sprejeli in se kot predlog poslali državnemu zboru. Zakon o dohodku od pravnih oseb oziroma sprememba tega zakona določa investicijo za vlaganja v raziskave in razvoj v višini 100% in določa investicijsko olajšavo v višini 40%. Doslej je bila ta olajšava za investicije 30%, to ni najbolj ključna sprememba, bolj ključna sprememba je ta, da ta olajšava ni več omejena. Doslej je bila omejena na znesek 30 000 evrov, investicija ne odslej, te omejitve ne bo več. Vemo, da gospodarski zagon običajno pride strani investicij, vemo tudi, da država ni tista, ki bi lahko v tem času financirala investicije, se pravi, moramo skušati ta zagon spodbuditi skozi spodbujanje zasebnih investicij. Zato smo se včeraj na vladi odločili za ta, morda z vidika prihodkov nekoliko tvegan korak, pa vendar le, ne, da v času, ko investicij praktično ni v zasebnem gospodarstvu, damo popolnoma neomejeno olajšavo za ta investicijska vlaganja. Ne. Zakon o dohodnini, te iste olajšave, o katerih sem govoril, uveljavlja tudi za samostojne podjetnike, osebe, ki upravljajo dejavnost. Ne. Zdaj, hkrati pa dviguje mejo, pri kateri se začne obdavčitev z 41%. Zdaj je približno na 1,3 povprečne plače, po našem predlogu ne bi bila na 1,5, se pravi na 1,5 povprečni plači. Gre za delno razbremenitev srednjega razreda, za delno razbremenitev delovnih mest, na katerih se ti ljudje zaposlujejo in tudi z tega vidika za eno spodbudo lahko tudi za gospodarstvo. Zadnja sprememba, ki bi jo še omenil s tem zvezi, je, da smo predlagali tudi znižanje stopnje davka od dohodka pravnih oseb. Se pravi, gre za dohodek, ki se plačuje v bistvu od rezultata gospodarske dejavnosti podjetij, ne, iz tistega, kar na koncu podjetjem ostane. In je zdaj 20%, mi predlagamo, da se prihodnje leto zniža na 18, oziroma že sredi letošnjega, že letos, in potem vsako leto za 1 odstotno točko nižje, da prijemo na 15% stopnjo. To je prvič signal mednarodni skupnosti investitorjem, ki jih Slovenija potencialno zanima, po drugi strani pa se tudi signal domačim podjetnikom, da bodo manj razmišljali o selitvi svojih naložb v recimo kakšne oaze z nižjimi davčnimi stopnjami. Zdaj, drugi sklop ukrepov, se pravi te solidarnostni ukrepi, so pa bili včeraj na vladi sprejeti kot izhodišča za pogajanje sindikati. To je naš vložek v ta pogajanja, če želite, več sindikalnih pobud je bilo na vlado naslovljenih v smislu
razumemo, da snižujete odhodke, morda ne razumemo povsem, zakaj točno tam, kjer to počnete in zakaj v takšni višini. Vsekakor pa želimo, da ob tem, ko znižujemo odhodke, tudi poiščemo dodatne prihodkovne vire tam, kjer je nekako splošno prepričanje v družbi, da vsi ne prispevajo toliko, kot bi lahko, ne, ali pa kot bi bilo prav, da prispevajo. To se za izhodišča, vi ste tudi dobili v tem gradivu kratek opis teh predlogov. Nekatere je možno uveljaviti že skupaj z rebalansom, nekateri, ki so bolj sistemske ali pa gre za davke, ki se odmerijo na letni ravni, pa seveda je to možno uveljaviti začetkom prihodnega leta, seveda pa lahko že zdaj na tem začnemo delati. Naša želja je, da bi s tem tudi olajšali pogovore s sindikati, da bi s tem, ko seveda predlagamo ta paket, ko bi tudi od njih dobili povratno informacijo, kaj od tega se jim zdi najpomembnejše, sprejemljivo, ali je to pravi način, da bi s tem potem tudi lažje z njimi prišli do dogovora glede odhodkovne strani in da bi bil rebalans na koncu sprejet brez, da bi tvegali recimo referendume ali podobne akcije strani sindikata. Zdaj, te dodatne davčne ukrepe bi morda lahko razdelili na tri sklope, gre za, ali na štiri, gre za dodatno obdavčevanje dohodkov od kapitala oziroma iz finančnega sektorja, gre za dodatno obdavčevanje premoženja, gre v enem delu tudi za dodatno obdavčevanje visokih dohodkov iz aktivnega dela in na koncu gre seveda tudi za več ukrepov za učinkovitejše pobiranje davkov, ne, tistih, ki že obstajajo. Zdaj, prva dva davka, ki sta tam napisana, se nanašata na finančni sektor oziroma dohodke od kapitala. Pripravili bomo rešitve za uvedbo davka na finančne transakcije s prihodnim letom, izhajajoč iz tega, ker se na evropski ravni neuspešno nekaj let že dogovarja, pa seveda k temu dodali verjetno tudi kakšno svojo rešitev, ker zaenkrat, če nismo temi evropskimi dogovori vezani na to, kaj smemo in česa ne. Potem višji davek na dohodke od kapitala. Tukaj gre za to cedularno obdavčitev, ki jo pri nas imamo, ki je po našem mnenju dobra rešitev, vendar je zdaj stopnja obdavčitve 20%, mi predlagamo, da se dvigne na 25, tako pri kapitalskih dobičkih, kot pri dividendah, kot pri obrestih, seveda s tem, da ostane ta oprostitev, da se za prvih 1000 evrov obresti pač davek ne plačuje. Drugi sklop davčnih sprememb zajema različne vidike premoženja ali pa večjega premoženja, se pravi pri obdavčitvi motornih vozil oziroma pri davku na motorna vozila in pri letni dajatvi za uporabo cest. Bomo poiskali načine, da bolj obdavčimo tista vozila, ki so zmogljivejša, več vredna in s tem zajamemo en del tistih stvari, kamor se dohodek ljudi pretaka, ne, ki kažemo nek višji status in morda višje premoženje. Enako velja za vodna plovila, ker davek že obstaja, ampak ga bomo povečali. Enako velja potem za problem obdavčitve nezazidanih zemljišč, tudi te davčne rešitve že obstajajo na lokalni ravni, vendar se malo uporabljajo. Gre predvsem za vprašanje, kako spodbuditi uporabo teh zemljišč, ki bi lahko bila v funkciji, pa niso. Potem bomo poiskali rešitev za neko pametno obdavčitev izjemnih dobičkov, do katerih prihaja na način, ki običajno je špekulativen, se pravi, da prije do spremembe namembnosti zemljišča, recimo iz kmetijske v stavbno in tisti, ki je bil lastnik, to zemljišče hitro proda, ustvari velik ekstra dobiček, ki je po našem mnenju pač premalo obremenjen. Seveda, če to stori čez 5 let, potem verjetno ni šlo za neke špekulacije, takrat bo ta stopna še naprej nizka, ampak pri teh hitrih prodajah v letu 2 bomo predlagali visoke stopne za zajem teh ekstra dobičkov. Imamo tudi predlog posebnega solidarnostnega davka za nepremično premoženje, ki ne bi bil trajen, to že ime pove, in bi zajel imetnike nepremičnin nad neko vrednostjo, recimo
milijonom evrov ali kaj podobnega. Govorimo pa o nepremičnjah, ki niso niti v poslovni funkciji, da to nepremičnja kakšno podjetje ali poslovni subjekt uporablja, niti, a ne, seveda, ne v funkciji, recimo, da bi jih nekdo oddajal, se pravi, gre dejansko za te lastniške nepremičnine. Kar se tiče aktivnih dohodkov dela, tudi tukaj smo sledili do neke mere številnim predlogom, da bi uvedli še en davčni razred pri dohodnini. V kombinaciji z razbremenitvijo srednjega razreda, o kateri sem prej govoril, je to lahko tudi davčno spremenljiv ukrep. Vlada se ni dokončno opredelila niti glede stopnje, niti glede višine dohodkov, pri kateri bi se ta stopnja začela. Razlogov, da se zato nismo opredelili, da se nismo dokončno opredelili glede tega, je več. Prvi je ta, da seveda je to tudi izhodišče za pogajanje, oziroma za nek vložek v dogovor, tudi glede odhodkovne strani. Drugi razlog je pa, da vendarle obstaja nekaj pomislekov glede tega, kako visoko s to stopno lahko gremo, glede na mednarodne primerjave, recimo stopne nad 50% imajo zelo redke države. Vemo, da smo začeli proces, ko Slovenija skuša zgraditi svojo kredibilnost do mednarodnih investitorjev. Tukaj je lahko neka sprememba davka tudi napačen signal, zato ne želimo, da bi bila ta mejna stopna previsoka oziroma bi odvračala morebitne naložbenike. Zato smo predlagali nek razpon, rekli smo, da bi po našem mnenju ta stopna lahko bila nekje med 45% in 50% in se začela pri ravni letnih dohodkov nekje med 70 in 100 tisoč evri. Verjetno višja stopna višje, če bi bila nižja, pa lahko tudi že nekoliko nižja na tem razponu. Zadnje je pa sklop ukrepov za boljše pobiranje davkov, kjer je seveda veliko operativnih stvari, ki jih lahko naredimo. Začeli smo proces združevanja davčne in carinske službe. To je rešitev, ki jo v mnogih evropskih državah poznajo, sama po sebi ne prinese ničesar, je pa, če jo pa znamo narediti tako, kot je prav, recimo v kakšnem nemškem zgledu, potem pa lahko to naredimo tako, da dejansko omogočimo večjo učinkovitost davčnega nadzora, uporabo tudi drugačnih sredstev kot doslej. V tem okviru razmišljamo tudi o nekih specialnih davčnih enotah oziroma načinu hitrega pregleda, hitrih posegov. Imeli smo zdaj v Italiji nekaj takšnih primerov, ki so bili zelo odmevni, so imeli morda bolj demonstracijsko vlogo kot kakšno drugo. Zato je treba se tudi neka zakonska pooblastila urediti, možnost za hitro zavarovanje premoženja, ki bi lahko bilo uporabljeno za poplačilo domnevnega davčnega dolga in podobne rešitve. Tako da tukaj bi jaz končal, z mano sta tudi kolega in kolegica, tako da mislim, da za uvod bi bilo to kar dovolj z moje strani. Hvala lepa ministru. Zdaj smo bom na bolje vprašanje, pričem